Prastari tradiciji, ki se še spominjajo od starih še bolj starih, bo tudi letos v naše kraje pršil pust. Pozabljive bo spomnil na njihove napake, oblasti bo nastavil ogledalo, mladino bo opomnil na spoštovanje starih in otrokom sporočil, da prihaja čas veselja. Grapa ni le ozka dolina na jugu Idrijske kotline nad sotočjem Idrijce in Nikove, je mnogo več. Tam živijo srčni graparji in graparce, ki mesto in svetu urbi et orbi vsako leto na pustno soboto pripravijo prav poseben pustni program. Letos jih je virus pregnal z mestnega trga, zato so jim vrata odprli v TV studio Idrijskih noric. Tam bo vsak trenutek vse nared za začetek te prav posebne oddaje. Žijo pust! Spoštovane gledalke, dragi gledalci, prav lepo pozdravljeni v srednji informativni oddaji TV studija Idrijskih noric. V današnji oddaji med drugim ne spreglejte. Po več kot 30 letih v Idriji znova izbruhnili protesti. Pogovor z idrijskim županom Tomažem Vencljem. V Črni kroniki pa o iskalni akciji dveh pogrešanih starejših občank. Dober večer. Spoštovani. Najprej kličemo vlado. Vlado! Kličemo torej vlado, da zagotovimo potek oddaje v skladu s trenutnimi veljavnimi ukrepi. Na drugi strani telefonske zveze je odgovorni za trenutno veljavne ukrepe gospod Zdrave Ukrepavšek. Ja, halo. Gospod Zdrave. Ne, tukaj vlado. Saj ste me klica. Kje pa je gospod Zdrave? Počiva, zdrav počiva. Ja, kaj pa potem s temi ukrepi? Ja, nič, koga. Nič ni še na Twitteri. Mende še ta staro vela. Vi kar snemite, se v te že pol jajca za nazaj, če treba. Ajde, moram biti zdaj tih, da se na zdrave zbudu. Počiva. Z vlade torej nedvoumno potrjujejo, da trenutni ukrepi so in še veljajo. Idrijski občinski svet je soglasno z 21 vzdržanimi sprejel predlog podražitve komunalnih storitev. Kako lahko samo z vzdržanimi sprejmeš nek predlog? Ja, vzdržali so se pokončno, pokazala hrbtenica in statutarno pravna komisija je odločila, da zaradi pokončne drže vzdržanih je enostavno veljavno in se sklep sprejme. Ja. Če ti jih malo bom popil še, kako kadar se enkrat začne zapletati. Hvala, te moje prepivo in ne zaporočila, brat, je zdaj kaj bez zakišne traparije, a vrti čudno. Tri, štiri. Dejanje očitno ni ostalo neopaženo, saj nam iz režije sporočajo, da se pred idrijskim komunalnim podjetjem nekaj zanimivega dogaja. Z terena se javlja naš raziskovalni novinar, gospod Zdravc Raziskovalšek. Lepo pozdravljeni. Oglašamo se izpred idrijske komunale, kjer se je po vzoru vseslovenskih protestov na kolesih tukaj zbrala skupina nezadovoljnih protestnikov iz Idrije, ki nasprotujejo nedavnemu povišanju cen komunalnih storitev na idrijsko-cerkljanskem. Ob meni je nekaj najbolj zagretih protestnikov iz Idrije, pa jih vprašamo, zakaj so danes tukaj. Voda je tukaj draga, ne bi mogla in horka, ne le mrzla. Naše komunale, kot naše koza. Nikoli nima dost. Nikoli nima je dost. Z komunala dol! Čiske cine! Bravo! Hučemo neske cine! Tisti, ki se jih spravili v rdiče, ne pa pravijo, da bojo vsi zeleni.
Hočemo neske cine! Med množico nezadovoljnih Idričanov pa smo opazili tudi starega znanca protestov iz Ljubljane, ki bo zarepal, zakaj ga je danes pot pripeljala v Idrijo. Hej ho, folk, kak ste kaj? Pridite z nami štrajkat zdaj. Cine skus nam više je, pa za slablo čuvajne kazn piše je. Na pomoč so poklicali mene, princa Fužinca, da prepričam ta stare pufe plačet, ta glavnega kminca. Štrajkama pa loh tudi tak, da menj smenti ustvar od nas vsak. Ker je shod v organizaciji gibanja Komunala je koza naša napovedan, pa dogajanje na kraju dogodka budno spremlja tudi policija. Med današnjimi protesti smo napisali par kazni zaradi neupoštevanja medsebojne razdalje ter neupravičenega zbiranja. Protestniki bodo dobili položnice na dom skupaj s položnico za vodo. Tudi na današnjih protestih je prišlo do manjšega incidenta. Pust me primer, pust me primer! Ko, ko? Ne znate, niti štrajkat ne znate, tudi stavkat ne znate. Pust me primer! V primeru, če bi se nasilje stopnjevalo, pa je v pripravljenosti tudi vodni top, s katerim bi razgrete protestnike razgnali. Toliko za enkrat izpred Komunale, vračam besedo nazaj v studio. Las Idrija, še en blajem. Tu pa ne bil zdravc, zgleda še zmeri počeval. Tema je očitno res aktualna, saj Idričani, ki jih ne motita ne Radon, ne Cerkljani, niso na ulicah protestirali že celih 33 let. Takrat so se namreč izrekali proti nameravani gradnji hidroelektrarne Trebuša. Teh protestov se jaz pa še spavnim, sem bila še taka majhna punca nerazvita. Do pred Habrunom je bilo in vse zaprotestirali proti elektrarn, edin eden je protestiral proti protestam in Mažakar, malo dobre ule je bil, je tolo. Elektrarna mora biti, kmence je treba pa tapit. Čista istina, tu se ne znamo, da jim je ta zmesen. Sicer pa ni Komunala edina, s katero se v zadnjem času zabava občinska oblast. Vključujemo se neposredno v sejno sobo idrijske občinske stavbe. Pozdravljeni na prvi sej občinsko-pustnega sveta. Kuk nas je? Šist. Eni so se spet skrili, da jim nam treba glasovati, da pol, ko bo šel spet, kaj se spežilo, ne bo da neč krivi. No, pustimo jih, kjer sem. To ima mi raž bilo. Prva točka. Imenovanje novega direktorja zdravstvenega doma. Končno imam enega moškega kandidata. Pa še z vrhnike je. Boljšo naj jim kekec, kad je drska babenca. Ne, boljš kekec, kad kjerakol babenca. A ve kdo meni povedat, kdaj bomo pa mi cepljeni proti temu novemu vrhniškemu sevu. A vi sploh veste, koliko je to nevaren? Mat kurja, a veste, koliko imajo gor še enih ljudi, ki niso prišli noter na nobenmu njihomu razpisu? Z vrhnike ima že direktorca Komunale, zdaj bo še direktor zdravstvenega doma, a nam bo je še kemis prepelal. Ne, ta kandidat je v redu. A vi ste, koliko mora biti pametni, da je skoraj iz Ljubljane. Sam, jaz se malo bojim, da ga navdaš, če sem par mesecev tam pa griše, pa nam bo še dal šel nazaj. Ma dej no, a ne boš domač človek? Ta kandidat mi je všič, ka bile zdaj zna sanirati. Probal še moja glava. No, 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 bajkimo zdaj, nimamo več sajta. Pejmo kar glasujmo. Kdo je za? No, aleluja, imamo novega direktorja zdravstvenega doma. Zdaj smo si pa zaslužili na malce. Pauza. Končno, končno. Aj. Nije. Ko nije? Pa čakaj, slište. Kaj se je njerija? Pa jih imate nas ne, da bi jo. Smeti, pa bi je. Se je, do Ljubljanskemu rohu, tam tudi občina alternativce ven miče. Sam ti se, saj smeti pobral za sabo.
Smetmi se zapleta tudi v idrijskem becirku Grapa. Prebivalcem tega predela mesta je bila namreč obljubljena izgradnja ekološkega otoka, oni pa so pričakovali izgradnjo pravega otoka. Vsi so bili zato povabljeni k obveznemu podpisovanju prostovoljne peticije proti gradnji ekološkega otoka. Ker pa v Grapi še nikoli nič ni potekalo tako, kot je v planu, je bilo tako tudi tokrat. Prispevek je pripravil naš graparski dopisnik. Dobar dan. Dobar dan. Oglašam se vam najjužnejšega in najlepšega dela Idrije Grape. Sam sem prišel zato, ker sem slišal, da se je tu nabralo veliko ljudi. Pa bi rad vedel, zakaj so sploh prišli. Mi smo proti, ti smo ekološko toku dol na samom vrtu. In smo šli kar v peticije. Ali morajo vsi ljudje podpisati peticijo? Vsi. Vidimo, da je tukaj tudi organ oblasti. Kaj pa vi mislite? Ja, mene so pa klicali, kaj je tukaj ena štala in zdaj tukaj se bedne drži varnostne razdalje in treba ukrepati. Pravilno, a imate vse? Imamo merjene temperature. Varnostne razdalje. Zagotavljamo popolno legitimnost in vse. Zakaj si ti kot vreča za odpadke prišel na podpisovanje? Za nas smeti je ekološka cona, tak kot poslovilna vešca. Upamo, da boste nam omogočili soliden odhod. Tu vidim je pa ena starejša dama, uštimana, kot da bi šla nekam na dopust. Zakaj ste pa vi prišla, če greste itak v tujino? Bom naprej, privikajmo se naprej. Bom podpisala. Pa bom za otok podpisala, pa ne za tahata dol. Unha od kanarčkov. A, od kanarčkov. Ja. A odhajate takoj? Ja. Je rekel on ta štorov, da lahko hrim mi je dal pa sibno, da volej. No, pol pa tudi vidim dve mladenke, sicer maloletih. Kaj bi pa vi dve rade od vsega tega? Jaz bi rada nazaj. Prosim. Tarna v dvar. Da bi malo plesal. Prosim, gospa, umerte se. Ti pa žirajškeš na vajašnica, da blokaj začet, pa čet tako. A tudi kaj trdega, da bi bilo. No, zdaj pa prosim, vidite, je že prosto kar naprej. Naprej se premikljamo. Jaz bi rad pa vazenu hrab, če ga navaja samo mejci mil. Dobro ste. Naslednji. Pa vi je mlada gospodična. Ja, jaz hrim pa jutr v šula. Se pršla pa temperatura, vjer. Temperatura je odlična, sposobna. No, tako. Končno tukaj vidimo še enega vinnega gospoda. Kaj bi bil? Čak, da mu pomerim. Odlično, lahko da intervju. Jaz sem pršel na audicijo. Na audicijo? Za? Za pevski zbor. Za pitje ali za petje? Za pitje. No, kaj pejte, pa še vi naprej. Kolci, če se držite razdalje. Da se držite razdalje. To krepo. Za staro televizijo poročal Jovan Graparski. No, očitno je iznajdljivi poročevalec prispevek prodal tudi konkurenčni TV hiši. Zdaj pa naša stalna komunalna rubrika. Iz neznanih razlogov sledenja. Ja, tam pač si prej spremljiv komunala, pa je zato na pomoč priči. No ja, ja. Vse je. A ja. Ja, vse je, a nisem rekel zato, ne. Piše celo, rekel si pa zato, samo ja. Zaradi mene. A ja, okej, v redu, dobro. Če poslužil, rekel bodem, ne spomnim. Ja, v redu, ja, se ti ne bi pustili, ja. Na spremeni pointa, tako. Ja. Gremo sedmič. Zdaj pa naša stalna komunalna rubrika. Iz neznanih razlogov sledenja gibanja podizvajalcev je letos med kandidati za izvajalce zimske službe zaznan znaten osip. Komunala je zato na pomoč pri čiščenju cest in pločnikov pozvala celo dijake in študente. Ker pa so gostinski obrati zaradi ukrepov zaprti, jih niso vedeli, kje poiskati. Že precej pred ukrepi pa je svoja vrata ponovno zaprla tudi idrijska kavarna. Vse omenjeno je rezultiralo v dogodek, ki so ga prejšnji teden v našem studiu posnele nadzorne kamere. Mladina ne more v šolo ali na zabave, krava ne more v maškare in smo na mesto klepeta ob kavi v idrijski kavarni dobili klepet ob kravi v studiju 3. Pa poglejmo. Thank you.
Mi je mama zdaj napisala, da je šla v štacuno in da prija tik-tak. Moja te je šel po 3x3. A on bo pršil pa tik-tak. Lol, Paris. Jaz bi šla pa ubila, sem nimam bicikla. Unga, na štramu zem, tam na vah. Pa ja, da mi še za tisto parkindina računa je hor na lajštu. Ma, ja, jaz ti tak ne moram, kam imam vaje z gasilci. Ko pa delate? Vadma uporabljati kamion z lujtra. Za ko pa tu? Ka kaže, da bo treba ljudi z lujtra iz trih rešavati. A vi ste zišli kam pa nuče turistične bone? Ne sprašuj. Za ko? Ata je tev je tu žavc, pa hljad fontana pira, mama pa na blit. In ko ste naredil? Kompromis. Na blit smo šli. Ja, what the fuck, pri nas te isto ste mi kompromisi. Sam je tako jaz miri, zmaham. Multifunkcijska politika. Zaradi drastičnega upada ustreznega kadra za prevzem ministerskih mest, smo v zadnjem času priča pojavu tako imenovanih superpolitikov. Za nje ne velja vprašanje, katero ministersko mesto bodo zasedli, pač pa koliko ministerskih mest bodo zasedli. Novice iz križišča. Vlada pripravlja predlog spremembe zakona o varnosti v cestnem prometu. Dovoljeno naj bi bilo namreč zavijanje v desno kljub rdeči luči. Predlogu ostro nasprotujejo v stranki Miha in Mesečniki, kjer so prepričani, da gre za povsem politično odločitev, za poveličevanje desnice in napeljevanje k namernemu neupoštevanju rdečih simbolov. Celo več, zahtevajo zamenjavo zgornje luči na semaforih iz rdečega kroga v rdečo zvezdo. Idrijski poslanec je v trendu splošnega odpiranja dejavnosti vladi predlagal tudi odprtje botaničnih vrtov. Po posvetu s svojimi zdravstvenimi strokovnjaki vlada predloga ni sprejela. In kaj so strokovnjaki navedli kot razlog? Da v poplavi vseh sevov res ne potrebujemo še seva goriške sevke. Jaz tja gledam, ali ne? Ali kako? Ja. Tudi tja moram gledati, ne v uno kamero, ne? Ne, do lep, pozdrav, gledaš v kamera, pa ki tisto si žija, ne? Zdaj bo šel najprej se posvetimo, ja. Pa začneš že kar ki gledati. Aha, pa začnem tja gledati, ja, ne? Se pravi, jaz tu bi rekel, gledam v kamero, ja. Kaj rečeš, kaj lepo pozdravljamo, že začneš ki gledati, kaj pol bo že nehal posnetki. Aha, ne, rečem, lep, se pravi, pozdrav. Med nehovim posnetkom jaz ki moram ki gledati. Skuz bo ki gledala, da konc točka. Aha, dobro, točka. Ja, ja, ok. Tudi, kaj uro bom ki gledati. Ja, ja. V rubriki Aktualno pa je z nami tudi župan občine Idrija, Tomaž Vencel, ki ga prav lepo pozdravljam v studiu 3 naše televizijske hiše. Gospod župan, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Najprej se posvetimo dejavnosti, ki je nekako od nastopa vašega županovanja v razcvetu, gastronomskemu oziroma kulinaričnemu turizmu. Kot ena v srednjih turističnih prireditev v Idriji se je v zadnjih letih uveljavil praznik idrijskih žlikrofov. Želani ste, gospod župan, osebno sodelovali pri izvedbi tega dogodka. Kako ocenjujete, da ste ga izpeljali? Smo kar, bom rekel, trezno razmišljali in delali nekako v smeri, da je stvar potekala dokaj dobro. Z določenimi stvarmi bom skozi današnje oči pogledal, nisem najbolj zadovoljen, kako smo jih izpeljali, a v večini primerov je stvar potekala dobro. Težave so bile predvsem pri izvajanju same kuhe, žlikrofov in prilog. Ja, bilo je nekaj požarov, še več bi jih lahko bilo. Baje boste zdaj v organizacijo vpleteni še bolj. Se s tem zgledujete po pregovorni proaktivnosti prejšnjih županov? Do sedaj te prakse v idrijski občini ni bilo. Zanimiv pristop. Ja, glede na razmere je bila edina logična odločitev. A da se župan vse vteka? Ja, se tu načeloma se že dogaja v manjši meri. In se vam zdi prav, da se to dogaja? Definitivno. Pa še se bo. Kaj pa predvolilni slogan občino občanom? Očitno zadeve zdaj urejate drugače. Jaz mislim, da v temu trenutku, no, v teh
dnevih in tednih ni nobene stvari, ki bi bila res tukaj pomembna, da se je nabitalo tako urediti. Dobro, pa če se vrneva nazaj k prazniku idrijskih žlikrofov, boste še naprej med prvimi v vrsti za degustacijo? Zmeri sem bil, pa še zmeri bom. Žlikrofi so odlična jed in nekateri se jih najedo do škode. Kako pa ste vi po 7., 8. degustacijskih porcijah? Jaz nimam nobenih problemov. Naslednji praznik idrijskih žlikrofov, ki bo trajal nekoliko dlje, naj bi pospremili tudi koncerti z glasno glasbo. Kaj bi ob tem svetovali občanom? Ja, občanom je treba predvsem to reči, da ne zdržijo te dneve in tedne. Pritožbe na račun glasne glasbe že zdaj niso redkost. Vsi prebivalci pa še zmeri niso popolnoma prilagojeni tem razmeram in je treba kdaj še koga malo opozoriti. Opozoriti ga je treba, naj se manj pritožuje. Zanimivo. Pa je tak pristop uspešen? Kaj ne rečem. Trudimo se noze v teh dneh, kar se da. Zdaj, mislim, da nam tudi zaenkrat kar dobro uspevano. Vseeno pa je v javnosti zaznati izraze nezadovoljstva. Jaz jih ne čutim. Pa čisto za konec pogovora še komentar vašega načina županovanja. Tak se dela. Najlepša hvala za vaš obisk v našem studiju. Praznik idrijskih žlikrofov je v lanskem letu obiskal tudi Borut. Povedal je, da je prišel zato, ker se zelo dobro počuti v krajih na Idrija, Instagram. Všeč pa so mu bila tudi igrala v Mejci in Cigumost pri ta debeli skali, ki pa je na žalost zaprt. Zato je idrijska občina takoj objavila razpis za obnovo mostu. Na razpis za obnovo mostu pri ta debeli skali se lahko prijavite tako, da na 1919 pošljete SMS z vsebino Most 5. Novo zaprti idrijski hotel je lansiral strateški turistični produkt, od katerega si v letošnjem letu veliko obetajo. In kakšen je ta turistični produkt? Koriščenje turističnih bonov nadaljavo. Kako pa bi se turistične bone idrijskega hotela dalo koristiti nadaljavo? Preprosto. Na internetu se prijaviš, izpolniš obrazec, oni pa ti po pošti pošljajo mageruša, zmrznjene žlikrofe in sliko od bencinske. Nadaljavo pa že lep čas poteka tudi šolanje. V zvezi s tem lahko poročamo še o enem velikem uspehu idrijskih osnovnošolcev. Zmagali so namreč na razpisu šolskega ministrstva, ki ga je sponzorirala spletna platforma Zoom. Na socialnih omrežjih posneti video beleži že več kot milijardo ogledov. In seveda dva lajka. Pa si ga oglejmo še mi. Dobro jutro, učenci. Dobro jutro, učiteljica. No, danes smo malo pozni, tako da bomo začeli kar. Gamer 326, priključi kamero. Njega učite ni bilo. Čak, daj zdaj na najdem. Ta humba, kak se te igrce sklopi. Čak, sem malo. Aha, no, dobro jutro. Zdaj, učiteljica, alo, sam nekaj? Ne smeš. Simona, danes si ti odgovorna, da poveš rešitev domače naloge od včeraj. Da, prav. Ja, rešitev je... Kaj to? Zmrznila kot na vladi, ali kaj? Miranda, domača naloga, prosim, če lahko ti poveš. Ja, profesorca nimam jaz. Mislim... Mame je zub bolu, pa nisem mogla naresti, ne, pa knof na mišk se mi je bolj zataknil, pa a vidite, spoh nadila, neč. Čakajte, sem si zapisala, kva moram reči. To, kar zaključila, to bo že. Daš je ful padal, pa skor snežilo je že. In a lahko. Ni šlo, niso delali kabli, niste mogli da biti. Mišina, lahko. Pa ne. Vse tukaj zdaj, po čemeljih pogledam, povedim, da sta mišime pa pika že poslala. Tako da mislim, da to bo v redu. Ja, se nam bo pridružil, kot smo že rekli,
učitelj športne vzgoje, profesor Vrisk, in bo on povedal, kaj boste danes delali pri telovadbi. O, dobar dan, lepo pozdravljeni tukaj z vojskih, a se jaz vam oglašam, ker sem jih tukaj na enem treningu. No, dajmo, Peter, Simona, prosim, kar predstavi svoj pohod. Evo, jaz sem bila pa na hlevišeh ta teden. Ja, sem tukaj se da pa tudi za otem predjeti, kar jaz vidim. Aha, pa neki toplo je bilo danc, ali kaj? Ne vem, no, je bila pa saj izvirna ideja, no, če še drozga ne. Dobro, gremo naprej. Piflarka? Ja, jaz sem da pa na Triglavu. Niki kopne na Triglavu ta cajt. Ne, res, ja. No, ris. Dobro, saj izvirno, za Photoshop bo, ne? Ne, jaz sem da ris. Mogoče bi bila tu bolj klukta za informatika, kaj te športno vzgoja, ampak dobro. Ok, v redu. Popejdemo naprej pa gledati še Šime. Pa peka, vidite, to je ta pravo, v vseh vremenskih pogojih. Bravo. Sajeni, da za me je to resno. Le dejmo zdaj, naslednji teden ponovimo vajo, do takrat pa lep športni pozdrav. Če pa vas slučajno prijeme, pa le prijete malo na vajsko palavo. Adio. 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 No, tako, športne vzgoje konc, zdaj pa glasbena vzgoja. 3, 4, zdaj. Rad bi šel v šolo, rad bi šel v šolo, moj najboljši prijatelj je ekran. Rad bi šel v šolo, rad bi šel v šolo, računalnik pa bi vrnil v stan. En kovač konja kuje, en pa kaj za robjo kuje, en kovač konja kuje, en pa kaj za... Ups, se smaženu. Idrijska komunala je dobila koncesijo za urejanje parka v Črnem vrhu nad Idrijo. Ker so se domačini temu uprli, bo morala komunala skladišče posipnih materialov iz Kajzer preseliti v Ljubevč. Sem mene pa tu s tem Kajzerem pa s tem skladiščem malo sumljiv. Zakaj sumljivo? Jaz sem bila gor na eni čipkare eno leto prej že, kad se je mi skladešče materialov za posepat, pa sem bila vse leh drugo dan čez pasoto. Slovenska kronika. Hoteli smo ju obiskati na oddelku Idrijske psihiatrične bolnišnice, a nam ni uspelo, saj je program zdravljen alkoholizma trenutno na čakanju. Slovenska kronika pa sta v domači oskrbi. Hoteli smo jo obiskati na oddelku, tu. Na širšem območju Grape poteka iskalna akcija dveh starejših občank. Neč tu, kar je bilo. Kiro. Hoteli smo obiskati na... Ja, tisto hrinut, ja. Se sem dal. Okay. Ja, tisto hrinut, ja. Za džinglo, prijeti. Ja. Okay. Tisto besedno, ja. Se pravi, jaz tu rečem Črna kronika. Zato, kar sem jaz tu ni spadil. Ja. Črna kronika. Na širšem območju Grape poteka iskalna akcija dveh starejših občank. Pogrešani sta odšli neznano kam in neznano zakaj. Ker je policija zasedena z dostavljanjem pic, oprostite, picopeka, skrbni svojci vljudno naprošajo za pomoč pri iskanju vse, ki si upajo ven. Za lažjo identifikacijo pogrešanih pošiljajo zadnji posnetek nadzorne kamere. Nadzorne kamere sem imel. Se ne čudno, da sta kedlne. Pica mi, Julka. Julka, sit mal sam hmen. Ja, as čez gloha. A mene klečeš. Tebe sit mal sam hmen. A ti kaj pa slušaš radio? Ja, pa slušam. Za kva pa? Aj kaj nauha. Aj kjer da šau. A slišala, da se dolžja dlan vsi akuženi? Jejnej, kak pa? Zviru sam dobre ule. Zaj me pa tuk skrbi, da se nauše mene kaj aprilu.
Pol pa bejžvat, ta pa še tama bo lehkar. Me skrbi, da me v kjer pasilu. Jejne, Julka, tak je tame, da pa tebe kjer pasilu, pa že ne bom kal več. Škuda je le. Bejžva. Tema se hris pa poka. Se lih prav zla se pa ne sta operave, ele? To je, kad on, ena žena je včas rekla, neč, če je vojna, ne bo vojna za vse. Ti, a kaj pišenuta, sta bili že kaj cepljeni? Ni videti, zakaj? Če bih lahko pa čipih lociral. Pa ja ne nasedaš teorijam zarote. Če pa dokazano. Kako dokazano? Na NIJZ se je pritožil en tip, ki je rekel, da odkar sem so ga cipli in so mu obrzali te ščep, že od takrat naprej želave program lokalne radiopostaje. Ali želi, da mu ta čip odstranijo? Ne, sem da mu ga preštele na rok radio. Ja, bilo je nekaj požarov, še več bi jih lahko bilo. Z nami v studiju pa v tem trenutku tudi že naš vremenar, gospod Zdrave Zapiravšek, ki ga vljudno pozdravljamo. Vljudno pozdravljen. Pozdravljeno. Sledi torej vremenska napoved. Karantenska napoved. Vremenska napoved. Se reko karantenska in tišina, če ne te zaprem. Dobro, ok. Izvolite, gospod Zapiravšek. Zjutraj. Zjutr, ka boste odpirali okna, mrte zlatat, ka boste hmal dobil mehla osoba. Pol do povdne, mrte pa v spalnicah po serot, tudi bit pazljivi, ka bo zelo pihala burja in lahko se vam kešna uaza ali pa ki podobna tudi ubije. V okel povdne pa bo pasjalo tudi mas sonce. Zato tisti, kaj imate sreče, pa dnevna obrnena na sončna stran, a izkoristi te in se postavite k oknu, zato, kaj je zelo pomemben vitamin D v teh korona časih. Popovdne pa bodite zelo pazljivi, predvsem tisti, kaj imate strešno okna. Tiste lahko zalije dež, zato, kaj bo deževalo. Lahko dobite naravna prha. Ma dejene, crklansko. No. Crklansko. Skus vse. Znamo je. Kaj drugi raz? Je ne, kreš pa zdaj tako. O temperature. Temperature so pa odvisne čest od vas samih. Tisti, ki imate ki pa čikurit, si zakurte. Boharku. Tisti, ki pa nimate ki za notru v pečdit, si pa keš na jo pa več oblečte. Pa nahadite ven, kaj je zla na varnu, tudi če vam te druge televizije priporočajo, da pejte ven, vam mi pravima, da ne, kao mi vima, oni pa sam zavajaje. Vse vi ste, tista stara, dobra madrost, za suncem zmeri doš pa seje. V preteklem letu je bil idrijski HG Trail eno redkih tekaških trail tekmovanj izpeljanih v Sloveniji. Prireditev je bila ponovno odlično sprejeta tako pri gledalcih kot tudi pri tekmovalcih. Med slednjimi opažajo tudi vse več domačinov. Vse priljubljenejša tekaška disciplina pa nezadržno dobiva tudi svojo nadgradnjo, tako imenovani estradni duatlon. Velik potencial v tem novem športu kaže mladi idrijski ustvarjalec Šviga Draksler, ki ima realne možnosti, da visoko poseže tudi v mednarodnem merilu. Pa kako sploh izgleda ta nova disciplina? Katera športa združuje? Tek pa slekca. Tek pa slekca. Tek pa slekce.
Ostajamo pri športu. Na idrijsko upravno enoto so prispele vloge za registracijo treh za Idrijo neobičajnih športnih društev. In sicer za podvodni hokej, waterpolo in podvodni ribolov. In so jih že registrirali? Ne, upravna enota je vloge za registracijo zavrnila in začasno zadržala. S kakšnim razlogom pa? Z različnimi razlogi. V vlogi za podvodni hokej je na primer manjkala vejca. Samo vejca? Ja, ena vejca je manjkala in so vlogo gladko zavrnili. V treh tednih. Vloga za waterpolo pa češ, da ne bo smiselna, če župan slučajno odobri obnovo strehe na Modri dvorani. Kaj pa podvodni ribolov? Ta pa morda ne bo smiselna, ker zaradi trenutne zadržanosti borca za ribe tudi akvariju slabo kaže, da se bo vrnil v Idrijo. Na razpis za izvedbo osrednje državne prireditve ob kulturnem prazniku v živo, torej za izvedbo v živo, se je prijavil samo odstopljeni režiser in interpret Ivan Serpentinšek. Zato je minister Fiasko Siloviti razpis razveljavil in proslavo prestavil na splet. Užaljeni Serpentinšek se je z javnim pismom obrnil na Boruta in zahteval takojšen odziv. Ina se je slednji že odzval? Borut na to temo selfija še ni objavil. S kulturo pa tudi končujemo današnjo oddajo iz TV studija Idrijskih noric. Hvala vam, da ste bili z nami, lep preostanek pustne sobote in pazite nase. Pa srečno! Pa smejte se še naprej, smih je pol zdravje. Pa jabka jejte.